katero smo tudi premestili letos okroglo mizo z nazivom torej Veliki pop, ne, digitalna transformacija računovodskih storitev. Zdaj, zakaj Veliki pop? Predvsem zato, da se bolj pompozno sliši. Ni na me, da zdaj dejansko prizorimo Veliki pop in da rečemo, da bo vse, kar se je do zdaj dogajalo, vrnjeno v glavo, daleč od tega, ampak dejstvo je, da se digitalizacija neizbežno bliža in da je prav, da v te stvari spregovorimo tudi malo, bom rekel, širšem omizju. In zato jaz za našim omizjem lepo pozdravljam dr. Marjana Odarja, direktorja Slovenskega inštituta za omizjo. Zdaj tudi z nami je tudi Igor Zorko, podpredsednik Gospodarske zbornice Slovenije, predsednik upravnega odbora Združenja za informatiko in telekomunikacije in pa direktor ZDI. Z nami tudi Ksenija Prosen, članica upravnega odbora naše zbornice in pa direktorica Nuklea Plus. Pozdrav. Pozdrav tudi našemu predsedniku zbornice in direktorju Fakta D.O. Aleksandru Štefanac. In pa veliko zdravo tudi gospod Marko Bohar, samostojni svetovalec zbornice elektronske in elektroindustrije. Kot vidite, je zasedba dokaj, bom rekel, širše zastavljena od stroke do prakse, do zbornice in tako dalje. Predno pa bi začel, pa bi jaz predlagal, da si najprej zavrtimo neko istočnico, poglejmo si prispevk, ki smo ga pripravili, zato da bomo lažje po tem nadaljevanju odprli razpravo in se pogovarjali tudi o digitalizaciji. Digitalizacija proizvodov in storitev bo industriji v vsej bloku naslednjih 5 letih zagotovil nad 110 milijard evrov dodatnih prihodkov letih. Ukrepi Evropske unije bodo po napovedih sprožili 50 milijard evrov javnih in zasebnih naložb v polju digitalizacije industrije. Dobar dan to all participants of the Congress for providers of accounting services and Slovenia. I welcome you as the President of EFAA from Brussels, where I'm participating in a trigger presentation on SMPs and SMEs at this international conference. It makes me very happy that the profession is now addressing the very important issue of digitalization, which is one of the most profound changes in the profession in the next year. And I agree with all my international colleagues with whom I discussed the question, it will come much sooner and much more profound as we currently expect. Računovodski servis je v tej spodbi bolj ostali brez novo. Samo v Sloveniji namreč računovodske storitve koristi več kot 90% podjetij, ki je v digitalizacijo svojega poslovanja vključevalo tudi računovodske servise. Mi smo pričeli pred 6 leti in že takrat smo imeli čez vikend preko 80 naročil in ne predstavljam si, da ne bi že takrat imeli vse sistematsko digitaliziranega. Tako da svoj danes, ko imamo že preko 1000 naročil na dan, si ne predstavljam, da bi še vedno to računovodske storitve delali po stari poti. Jaz predvsem mislim, da je digitalizacija zadeva, ki spreminja vse po podjetju. Digitalizacijo včasih smo razmišljali, da samo pomeni skeniranje, da mogoče gre za digitalizacijo enega procesa. V resnici pa digitalizacija, tako kot so včasih rekel, da cash flow kri nekega podjetja, je digitalizacija za moj okus prihodna kri nekega podjetja. Hitrej, ko informacije krožijo, hitrej, ko v bistvu krožijo informacije med podjetjem, pa partneri tega podjetja, večja je verjetnost, da bomo v bistvu videli hitrejše odločitve, boljše odločitve, predvsem pa tudi odločitve, ki prenašajo več dodane vrednosti podjetja. Podjetja, ki so vse vplivajo s pomočjo digitalizacije in poslovanja osnovne dejavnosti, predstavljajo nov faz računovodske servise. Podjetje Konverzija je leta 2010 ustanovilo spletno trgovino za prodajo ličil. Spokojita rast poslovanja od neodvisnega garažnega podjetja do člana enih vodilnih mednarodnih skupin za direktno prodajo v Studiju Moderna potrjuje uspešnost in podobnega dela digitalnega poslovanja. Podjetje, ki posluješ na 7 evropskih trgih, za letošnje leto napoveduje do 3 milijone evrov prihodka, za prihodnje leto pa 100%
porast. Torej, jaz sem prepričana, da je potrebno v današnjih časih sploh z razvojem novih platform in ogromno novih spletnih trgovin razviti tudi strani računovodstva nove storitve. Torej, čim bolj v digitalizacijo, čim bolj v izvoz informacij in da se te informacije že avtomatsko generirajo in izvažajo določene računovodske programe. Temu bo morajo biti seveda prilagojeni tudi računovodski servisi. Kaj digitalizacija prinaša? Vse logistične zadeve umika, vse, bi rekel, omejitve, zato ker smo mogli iz enega papirja na drug papir podatke prenašati. Zato so v bistvu tisto podjetja, ki so se tega z digitalizacijo na nek način dosali, so se v bistvu usmerili v tisto, kar pa res lahko dodajo, in to je v bistvu svoje znanje. Ne? In zame ne imel, to govorimo o računovodskih hišah, ki se v bistvu za moj okus nakak spreminjajo in transformirajo v podjetja, kjer v bistvu lahko dobiš pravne storitve, kjer lahko dobiš kadrovske storitve, kjer lahko na koncu dobiš računovodske storitve, menje pa tega, kar smo včasih poznali, da so prišli, pa so v bistvu utipkali tiste podatke. Digitalizacija odpira nove namene načine povezovanja, ki omogočajo razvoj novih storitev in digitalizirana podjetja. Računovodskim servisom ponuja priložnost za nove vire prihodka, ter za oblikovanje storitev večjo dodano vrednost, ki temeljijo na znanju. Računovodstvo absolutno mora slediti našemu razvoju, ker se vsakodnevno količina oziroma baza podatkov povečuje. Tako da, če to ne bi storili oziroma ne bi šli koraku z nami, bi skozi čas najverjetneje morali mi plačevati dosti več za računovodske storitve in tudi računovodski servis bi zato moral zaposliti dosti več ljudi. Digitalizacija bo prenesla pomembna ločnica med izvajalce storitev. Računovodski servisi bodo zavarovani novih informacijsko-komunikacijskih pristopov, povečali svojo notranjo učinkovitost in sodelovanje s strankami. Inovativni poslovni modeli, ki jih bodo lahko sledili na temelju digitalizacije, bodo oblikovali novo konkurenčno prednost, ki bo temeljila na kompetencah, prilagodljivosti in dostopnosti, kjerkoli in kadarkoli. Digitalizacija ni muha ena mlinca, to je v bistvu radikalni različen poslovni model, ki bazira na tem, da v bistvu informacije hitreje krožijo, da partnerstva, da več partnerstva delamo, da nismo več zaprti sami vase, da ta partnerstva ne iščemo samo po lokaciji, ampak iščemo po celem svetu. In meni se zdi, da če imamo ljudi, če imamo informacije, če imamo ta prave partnerje, se v bistvu vsaka računovodska hiša lahko prelevi v bistvu računovodsko hišo prihodnosti, tako se lahko vsaka uspešna računalniška firma v bistvu prelevi, da postane globalni player, ne pa samo lokalni igralec. Dobro, to je bil kratek uvod v današnjo temo. Digitalizacija očitno ni modna muha. Gospod Bohar, dajmo najprej v samem štartu malo več besed okrog same digitalizacije. Zdaj, to zdaj ni IT, pa ni avtomatizacija, pa poslovni procesi, pa niso samo ljudje, pa ni samo generacije, tudi smo lepo videli, ali še najključa. No? Ampak odkje je sploh in zakaj je digitalizacija, zakaj se zdaj zaenkrat o njej toliko govori? Ker ni omejena samo na računovodsko industrijo in tako naprej. Tako je. Digitalizacija se je začela pred približno 400 leti. Takrat je Pascal razvil eno stvarco, ki se je rekel Abacus, je bilo prvo računalo. In to je bil v bistvu en temelj zadev, iz katerega je računalništvo začelo izhajati. Tista pravo polet je ta digitalizacija dobila okrog 1990. leta, ko se je internet pojavil. Vrh ledene gore, kaj digitalizacija je, lahko posameznik razume, če zdaj pogleda nazaj, koliko časa se je v poslovni svet uvajal e-mail, pa kakšen pomen je v tem času pridobila spletna stran za posamezno podjetje. Kaj je bilo to na začetku, kaj pa to pomeni danes? Ampak to je sam vrh ledene gore in v posameznih industrijah doživljajo digitalizacijo na različne načine. Nekateri so na začetnem valu, finančna industrija, kamor paše tudi računovodstvo, ste četrta industrija po vrsti, ki jo digitalizacija najbolj zadeva. Če bi govorili o tehnologiji, bi lahko zapomnili nekaj kongresov in nekaj konferenc, tako da jaz se bom omejil na zadeve, ki se tudi zdaj veliko krat govori, da digitalizacija sploh ni bistvo v tehnologijo, ampak je bistvo v ljudeh, v
kako se bo poslovni svet na to temo spremenil. In prva stvar, ki pri tej digitalizaciji prihaja v spredje, je hitrost sprememb, ki jo nosi za sabo. Pač, ko začnete vi tehnologijo uvajati, digitalne tehnologije uvajati vse pore poslovnega sveta, se vse pohitri. Kar naenkrat se posli dogajajo izredno hitro, lahko se že v eni uri zmeniš, zgradiš novo vrednostno verigo in skleneš posel, ne traja to več tedne ali pa še pol leta, če imaš seveda pred sabo prave podatke, pravo ljudi in pravo mrežo. Se pravi, to je prva zadeva je hitrost sprememb, druga zadeva je pa obseg teh sprememb je na globalnem nivoju neverjeten. Dodaten pospešek je vse skupaj dobil za finančno krizo pred parimi leti, ki je izpostavila dejstvo, da so ekonomije, ki so šle čez krizo na lahkot, na lažji način, to naredile zaradi tega, ker so imeli v zadnjo močno industrijsko bazo. Kar pomeni, reindustrializacija ekonomije je temelj za to, da se družba razvija, na dobro razvite industrije, pa so tudi razvite dobre podporne storitve in potem vsa zadeva funkcionira. In ojačanje vseh svetovnih industrij, ki so se v preteklih 10 letih dezinvestirale z velikimi investicijami na Kitajsko in podobno, je digitalna tehnologija predstavljala edino rešitev, ker z njeno pomočjo so vsi lahko začeli razmišljati o novih produktih z večjo dodano vrednostjo, ki jih lahko naredijo na veliko bolj učinkovit način in če jih zraven še personalizirajo, že premagajo tisto razliko, ki jo Kitajci zdaj še imajo na ceni dela. In na ta način se v zadnjem času že začenja v vseh industrijah, v elektro- in avtomobilski industriji pa še posebej proizvodna že seliti iz Kitajske nazaj v Evropo, ker se že zelo ponovno splača to delati v Evropi. So pa te proizvodne popolnoma avtomatizirane in tudi povezave med podjetji so popolnoma digitalizirane v vseh stopnjah, to, kar se morajo posli dogajati veliko hitreje. Kar pomeni, ko pridemo do te velike hitrosti, pridemo tudi do te disruptivnosti oziroma do tega velikega poka, ki se ga vedno sliši, ker so te tehnologije zdaj že toliko zrele, da lahko posamezniki dejansko že izvedejo konkretno implementacijo tehnologije, ki povzroči spremembo velik pok na posameznem trgu. Mogoče ste že slišali za Uber, ki je v bistvu sesul taksi industrijo v Ameriki, zdaj prihaja še k nam. Podobna zadeva bo brezpapirno poslovanje na vašem področju, ko bo v popolnosti izvedeno, ključno s povezavo z bankami in ključno z vsemi, se bo vaše delo popolnoma spremenilo. Tega dela, ki ste ga imeli zdaj, ne bo. Kar pomeni, digitalizacija nosi sabo to disruptivnost in jo nosi v vseh industrijah. Ko jo vidite, katera je ta disruptivnost, je za vas že prepozno. Kar pomeni, že prej se morate vključiti na ta val, da boste na to pripravljeni in to velja za čisto vse industrije, ne samo za vašo. Tudi za navadno elektropodjetje iz moje industrije velja popolnoma isto. Kako to izvajati v digitalizaciji? Sama podjetja bodo to zelo težko. Vsako podjetje samo zase. Prvič morate sami pri sebi najdeti investicijske rezerve v denarju, potem je pa tisto, kar je še težje, najdeti rezerve v času, da se tega lotite, kar pomeni rešitev za vse, tako kot za ostala podjetja, je v povezovanju, v kombiniranju moči in v kombiniranju potencijalov investicijskih in drugačnih za konkreten posel. Da se pač strateško reči, imamo pa zdaj 10 let skupaj, dokaj boste skupaj na eni konkretni zadevi, boste skupaj, sicer boste pa povezali se z drugimi. In spreminja se miselnost. Digitalne tehnologije niso več zdaj namenjene samo temu, da to, kar zdaj delate, delate boljše, ali pa da mogoče celo avtomatizirate, ampak jih konkurenca uporablja že do tega nivoja, da se razmišlja korak naprej, kaj se da še več narediti, kaj se da drugače narediti in ne gre drugače, kot gre za eksperimentiranje. In kar prinaša za sabo in novinarje, inovacije in podobne in spreminjanje lastnega načina dela. In
paralele so v vseh industrijah, če jih gledate skozi vse te prizme, popolnoma enake. Če vzamete elektroindustrijo oziroma in predelovalno industrijo, se zdaj veliko govori o industriji 4.0. Pa je šla industrija skozi vse korake avtomatiziranja proizvodnje, skozi digitalizacijo proizvodnih operacij, do tega dejstva danes, ko naj bi industrija 4.0 v splet povezala še posamezne stroje, ki so v tovarnah, zato da bi se lahko ti v momentu rekonfigurirali in preoblikovali za izdelavo novega produkta oziroma za produktne serije velikosti 1. Avtomobilska industrija v tem trenutku na stopni 3.8, še niso na stopni 4, se pa temu zelo približujejo, ostale industrije se bodo pa morale v naslednjih letih temu nivoju, primerljivem nivoju na svojem področju tudi zelo hitro približati. Tehnologije so torej tukaj, ogromno strokovnjakov je izven vaše industrije, ki te tehnologije tudi pozna, in priložnosti za povezovanje pa za iskanje skupnih točk je veliko. Zdaj je samo potrebna še tista prava podjetniška iniciativa, pa smo zmagali. Zapravo, če prav razumem, vso razliko ceni, ker se je krat naredil na Kitajskem, se bo zdaj preselila v Evropo in seveda po nabavni verigi pritisk na dobavitelje, eni od njih smo tudi mi, s svojimi storitvami in se bo zgodba potem seveda začela, ker bomo pritisnjeni v to. Dr. Rodar, vaš pogled so stroka, zdaj, kaj se sploh danes dogaja, v zvezi s tem vprašanjem. Kaj mi rečem? Najprej lepo pozdravljene. To si zadrži. Najboljši. Je pa res, da živimo v času negotovosti. Kar je v tem času negotovosti, gotovo je edino to, da živimo za to času spremembe. In ena od ključnih sprememb na našem delu bo ravno na to, o čem danes govorimo v bližnji prihodnosti v resni. Mogoče par istočnic, zakaj tako mislim. Pa ni samo to moje mišljenje, ampak nekako pogledamo v svet, kaj se dogaja. Recimo s tem problemom digitalizacije sem se jaz srečal prvič, bolj podrobno, pred 4-3 leti, ko je prišla k meni na revizor, pa z Big Four naše, prav, kaj je zdaj naredimo, kako ne revidiramo neko DD, ki je bila hčerinska družba od neke ameriške družbe. Pravi, so pošlike, imajo samo en računalnik, na vstopno postajo in praktično ničesar drugega. No, čudno sem sprašal, kaj to mislim, pa kako to mislim in potem se je skupaj začela na nek način razvijati. No in potem se je stvar nekako, sem se malo bom rekel, bolj spustil to zgodbo, pa recimo sem bil tudi 2 leti nazaj na kongresu v Parizu, svetovni kongres je bilo 5000 računovodij je bilo tam, ne. In ko je bil ta keynote speaker, prvi govorec je rekel, vi ste pač računovodje, eden izmed poklicov, ki bodo v naslednjih 3 letih, mislim, da je rekel, spremembe take, da bo 42,3% na rekel, ko se to računal, ampak nekaj taga, tega dela, ki ga sedaj upravljate, drugačnega, ko ne bo več, oziroma se bo te morali temu prilagoditi. In verjemite, ko je bila pavza, so vsi kole v sklonjeni glav zapuščali tako dvorano, ki tukaj ima večer. In en izraz, ki je danes bil že uporabljen, Uber, uberizacija, je bil non-stop na tapeti. In to se kar začel nekako imenovati uberizacija, uberization. Ni bilo mišljeno samo na taksi službe, ampak v bistvu to je najbolj tipičen primer pri taksi službah, v katero smer se bodo stvari razvijati. No in potem, če gremo malo naprej, ne, tukaj smo v Laškem, Laško, ali ste namerno izbrali pove Laško, zato ker je tukaj se zgodil pred mogoče pol leta tipičen primer digitalizacije. Ne. Kaj se dogaja? Ne? Sami veste, da smo v zadnjih recimo, 3 letih priča temu, da smo dobili davčne blagajne. Da so e-računi,
da recimo, če govorimo na Švedsko, na skandinavske države, gre do tako imenovane cashless country, ko hoče biti bilo spraviti iz, rekel, iz sveta. In če govorimo naprej pri velikih družbah, zdaj bom tole povedal, pa ne mi zamerite, ne mi potem na kolokon steps, pa nava tistega, ki bolj slabe novice prenaša potem, kako že, ne, jaz bi rad prijateljstvo, tako ne, jaz bi rad če prijateljstvo, ker zvam. To govori za to, da danes razmišljamo, kaj se bo zgodilo in da se pripravimo. Za vse gotovo na trgu več ne bo dilo. In tistih se bo prvi pripravil, ki bo najhitreje šel te spremembe, bo pač imel neko prednost, pa smo prej rekel, dodano vrednost pa take stvari. Nekaj se bo pa verjetno zgodilo, da bodo nekateri predvali. Pa par kesov naprej, ne, tole Raško. Nov lastnik je prišel, Heineken, mislim, da je 5 milijonov za odpravnine zaposleni, predvsem v računovodstvo in sedaj Raško računovodstvo imajo več. Nič. Je bilo tukaj iz Raškega? Zakaj ne? Zato, ker ima Heineken tako imenovan Share Service Center. Centr skupnih storitev, ki je podobnega. In ti centri skupnih storitev so za celo skupino Heinekena, mislim, da je to eno poslo. Kjer so združene vse, ne vse, večina funkcij, ki so prej izvajale, upravljale po posameznih, da tako rečem, družbah, posameznih podjetjih, posameznih držav. Ponovat se pa ta šersani centar začne tako graditi, da se centralizira na ene mesto finance in pa računovodstvo in tisto, kar dobro poznate, salda konti, ne? Jasno, znanje hočemo upravljati. Potem gre pa postopoma še ostale zadeve, od osnovnih sredstev, do plač, do obračunov, davkov in tako naprej. Imate primer, ki ste ga, ki sem prej povedal ameriškega, ne? Da tukaj nimajo nič, samo en, bom rekel, delovno postajo za vnašanje podatkov, vse obdelava, vse se potem naredi v 60, nekje, kjerkoli v tem svetu. Če zdaj tako le malo naprej tole razmišljamo, ne, potem ne fajn, ne. Ampak to se je začel pri teh velikih družbah, pri korporacijah. In tam enostavno lastnik reče, tako je eno, dejansko ni poti vrne. Vi se sicer ukvarjate z manjšimi družbami, kjer ta proces še ni tako zaznan. Mogoče, že, ne. Ampak te še sami sem, se lahko nekdo ustanovi, če ga namo Slovenci, sem bo lahko zgodil pošen tujc, pa so prileti, sem pa rekel, a, zdaj pa jaz recimo za tistih, ne vem, 50 tisoč jaz pevo pa malih dijevojev, da redu 60. In se konekto lepo za internetom pa tako naprej in dejansko zagotavljal se. Ne me tepi se. Druga stvar, ki jo verjetno veste, državna uprava pri nas razvija pomenovan cloud. En za government, torej za državo kot celoto, drugi pomenovan hibrid. In ideja tega clouda, torej tega računalniškega oblaka, je zelo podobna temu, o čemer se da jaz govorim. In tehnično bo to verjetno sposobljen, mislim, do leta 2017, tam nekje imajo ta plan, potem je pa treba enostavno samo še vsebino dati noter. To so pa recimo neki programi, imaš lahko praktično en računalniški, računovodski program za vse. Torej, sektor države je isto tak, ki gre v to smer in seveda tudi, da tako rečem, računovode, v računovodskih servisih bo teoretno morali vse, ko prej razmišljati in se bo morali na nek način spremniti. Torej, delovni procesi, poslovni procesi bodo bistveno drugačni pri. Vse nekateri so že, nekaj to že zaznavamo sproti, ali pa nekaj sploh ne zaznavamo, pa se dogaja. Vejte, te računi so še takole, čez noč spos. Jaz sem presenečen, da relativno malo drugih družb, ki niso sektore države, nima zdaj te računa še. Ne, nekaj iz inercije, nekaj iz drugih zadev, ampak če se daj povežemo davčno, pa te računa, pa recimo nek še service center, pa zraven dodamo nekaj še nek računalniški program, računovodski, kjer se lahko naredijo, to jaz mislim, da kar
svobodno lahko trdim, se vsi parametri za, bom rekel, potem vrednotenje, potem imamo problem. Ja, potem imamo problem. Recimo vrednotenje, smo se veli in pogovarjali prav, jaz sem tako vrednoten, to se pa ne da narediti. Se strinjam pri velikih družbah, ampak pri manjih. Enostavno vnotro ne so šilci na 20 let. Popravki vrednosti terjatov. Nad 60 dni je 30% zmišljujem se, nad 90 dni 20% računalnik, to sam računal brez kakšnega koli problema, pa še bodo rekel, ni tistega subjektivnega faktorja, da bo zdaj nekdo zraven rekel, ja, mi pa tega ne bi, pa tako naprej. To vam lahko povem za vse, za zaloge, za vsako kategorijo, pa ni smisel danes, da se gremo to, ampak verjemite, to se da naredi. V nekaterih primerih poznam primere v Sloveniji, za slovenske družbe, obračunajo DDV knjigo v tujini. DDV plače obračunavajo v tujini, vse. Tukaj je samo nekdo, ki je evidentiral, kdo je prišel, kaj je prišel, vsi drugi podatki so noter in to je to. Celo obrazec DDPO je narejen v tujini, praktično do konca, potem pride pa tukaj samo še tist final checking, tako rečem, ki ga pa ponavad delajo nekateri iz, bom rekel, Big Four, ki imajo te servise, torej predčekirajo tiste postavke še enkaj to dati in stvari tako. Ne mi tepsi. Mislim, da je pomen današnje problemi za tem, da se tega poskušamo zavedati in da poskuša vsak pri sebi nekako razmisliti, kaj se bo zgodilo. Mi smo premehni, da bi to lahko tok zgodovine kakorkoli drugače obrnili. To bo sleko prevrjetno dejstvo. Samo tisto, kar je, je vprašanje časa. Čas je tista zgodba, ki bo tukaj odigrala bistvo na roke. Ok, za enkrat hvala. Sašo, je zbornica do sedaj že kaj zaznala pritiske v zvezi z digitalizacijo? Zdaj, če prav razumem, stvari se bodo spremenile, zdaj dokaj se še ta je zbornica do treh članov ali kako, da možno tako če noč, ampak smo imeli že na zbornici kakšne izkušnje s samo digitalizacijo, mogoče v preteklosti zdaj računi na dve dobro. Seveda, tale težava z digitalizacijo, jasno, da zaznavamo strani naših članov, ampak glede na to, da smo na tej okrogli mizi dva iz računovodskih servisov, mogoče bom se bolj Ksenji prepustil pogled enega računovodskega servisa. Jaz pa bi mogoče raje opisal oziroma malo dvignil moralo glede na prejšnjega govornika, glede okolja, v katerem tile naši računovodski servisi sploh delujejo. Aprila letošnjega leta je bila ena raziskava o digitalni transformaciji s majhnih in srednjih podjetij v Sloveniji, kjer je v bistvu bilo nekako raziskano, na kak način ta podjetja poslujejo, na koliko uporabljajo socialna omrežja, koliko uporabljajo e-trgovino, koliko uporabljajo prenose podatkov. Mi kot računovodski servisi vemo, da je pri nas to relativno močno razvito. Zanimivo je, da je to tudi pokazala ta raziskava. Slovenija je v 95% nad povprečjem v evropski skupnosti. V velikem številu teh vprašanj oziroma odgovorov na ta vprašanja se nahaja celo med prvimi tremi. Zelo dobri smo v e-trgovini, kar je bilo jasno prikazano tudi v prispevku, kjer smo videli, na kak način se je razvila tale trgovina z ličili. Predvsem je tu business to client, na drugem mestu je business to business. Opazen pritisk, če se dotaknemo še računovodi, je definitivno na zaposlovanju, ampak je pa ne v smislu, da ne bi zaposlovali oziroma da bi iskali recimo temu digitalno izobražen kader, je pa predvsem zanimivo to, da družbe veliko vlagajo v izobraževanje obstoječega kadra. Se pravi, se definitivno zavedajo tega pritiska in iščejo tele rešitve znotraj lastnih resursov.
Zanimivo je tudi to, da so povedali, da imamo izredno velike možnosti za hiter preboj, ko bo enkrat ta digitalizacija dejansko zajela vsa področja. Seveda, vsaka taka analiza pokaže dobre in slabe lastnosti. Slabe lastnosti so zanimivo, da ni bilo omenjeno, da podjetja ne zmorejo prehoda v tale novi digitalni način oziroma da ga niso že na nek način obvladali, ampak je predvsem bil zanimiv podatek, da imamo zelo slabo pokrito omrežje z internetom visoke hitrosti. Tega se zavedamo tudi mi kot računovodski servisi, kjer zaznavamo težave za prenosi raznih podatkov med našimi strankami ali pa v komunikaciji z državnimi inštitucijami. Zanimivo podatek, da zelo malo uporabljamo oblake za tele naše aplikacije, je verjetno povezan s tem, da je ta internet trenutno še nekako ozko grlo. Jaz mislim, da kar se tiče računovodskih servisov, pa lahko rečem optimistično, da smo mi že v štartnih blokih na začetku tega finiša. Zdaj, vprašanje je, če imamo dovolj dvignjeno glavo, da vidimo, kje je konec oziroma kako dolga je tale pot in če jo bomo zmogli pretečiti. Dobro, no zdaj že imam moč, no. Ksenija, povej, pri vas v firmi, kaj, elektriko imate, internet imate? Kaj imate še, kar bi v bistvu ta digitalizacija morala vsebovati? Seveda pa vemo, da je to širši pojem. Kako je zdaj to uvejen v podjetjih? Zdaj, jaz bom mogoče tudi prav na sred sedim, da bom malo oblažila tele ekstreme. Dejansko je res to, kar smo se pogovarjali, ali pa kar je bilo izpostavljeno že včeraj na zboru, malo pa za tiste, kar vas ni bilo, druge stvari bomo mogli delati oziroma kaj dejansko sploh lahko ponudimo, kaj naše stranke pričakujejo sploh od nas. Jaz tle verjamem, da večina od nas, ki smo danes tukaj, se tega dobro zavedamo, da bo treba stvari spremeniti. Tisti, ki jih ni, žal, ali pa po eni strani bo nekaj mogoče pa fino, v vsak način hočemo narediti malo selekcije, kar se tiče tudi servisov in sigurno bo digitalizacija to pač naredila. V prvi fazi, ne vem, kaj stranke pričakujejo od nas. Ja, pričakujejo tista knjiženja, obračune, davčne obračune, plač, letna poročila, ampak podjetnikom je to zdaj že tako zelo pač jasno, aha, ok, to je normalno, kar dobim, ampak jaz pa želim nekaj več. Zakaj pa moj računovodja mene ne upozori, da je nekaj novega? Zakaj pa meni ni povedal, da lahko imam zdaj tudi plačo, da ne rabim biti na poslovodenju? Dejansko od nas pričakujejo, da včasih celo pač razmišljamo na mesto njih, da jim damo odgovore, preden sploh zastavljajo kakršnakoli vprašanja. To se predvsem dogaja na teh strankah ali pa na teh podjetjih, bom rekla, ki imajo slovensko lastništvo, ki je pač lastništvo znotraj Slovenije. Tle bom pa malo, dr. Rodar je prej govoril o tabelikih, kako stvari odnašajo ven. Ne odnašajo samo tabeliki, ampak odnašajo tudi tam majhni. Vsi tisti, ki imajo tujce lastnike. Zdaj, ker imamo mi izkušen s tem, sreče zaenkrat odnašajo samo knjiženje, pa zato, da imajo oni podatke res ažurno pri sebi. Kar se pa tiče poročanja po naših predpisih, sodelovanja z našo davčno pravo in tega, te stvari so zaenkrat še v naših rokah. Rekla sem zaenkrat, zato, ker ne vemo, kdaj bojo mogoče tudi te stvari odšle. Tako da... Ja, no sej, ne gre čez moč. Dejstvo je, da
vse se ne da automatizirati. Ne? Zdaj smo pa seveda, Igor, pri tebi. Ne? Zdaj, bom rekel, izvirni greh ali rešitelj vsega. Namreč IT je tisto, kar je v tej zgodbi verjetno zaenkrat daleč najpomembnejše, čeprav še enkrat digitalizacija ni samo IT, je še marsikaj drugega. Igor, v Sloveniji, jaz mislim, smo mi kar nekaj že stvari naredili do sedaj. Ne? Jaz mislim, da smo vsi skupaj veliko naredili. Sama IT kot tehnologija ne vreda v principu brez vsebine čisto nič. Kaj pomeni, vsak od nas lahko naredi aplikacijo. Ko ste videli tudi na telefonih, na računalnikih, ima ste kup enih aplikacij, ki so neopravne. Pa ne zato, ker so narejene v enem informacijskem jeziku ali pa ko uporabljajo eno paradigmo, ampak za tega, ker se niso posvetili temu, kar sami uporabniki hočemo. In zdaj počas ratujemo računovodski servisi, ponudniki, kar te rešitev na tem področju, od finančnih do drugih, postajamo skupaj en ponudnik, kar pomeni, da bo edina varianta bolj, da bomo mi pravzaprav vidni tem uporabnikom skozi te sharing centre, kar pomeni, na mojih strani tudi sedijo neke računovodje, delam v enem programu, pa na konc koncu vidi uporabnik neko rešitev skozi eno vhodno točko. Tako da počas bo to skupni servis. Mi smo do zdaj delali v glavnem na tem, da smo rešili zajem podatkov, kako pomeni elektronske odnjave, računov in podobno. Delali smo na tem, da smo master orodja, recimo neke ERP-e, različnih ponudnikov, kjer se dela na urejanju, obdelavi pa dodelavi podatkov, zato da so pravilno pripravljeni za knjiženje glavne knjige in tako naprej. Delamo na poročanju in automatiki, potem komunikaciji z državo in tako naprej. To je za blazo nas vse po ena funkcija. Postavljate. Se dobil eno orodje za knjiženje, za likvidacijo, eno orodje za skaniranje, eno orodje za nekaj. Kaj se je zdaj zgodilo pri računih po prostarih stvarih? Začel smo se povezvati. Kar pomeni, da so aplikativci se povezali s ponudniki elektronske izmenjave, so se povezali s ponudniki dokumentnih sistemov in smo začeli skupaj delati, ker sam za enega en ni mogel se ga rešiti na dost dober način in ni mogel biti dovolj kvaliteten. Tako da isto se bo dogajalo, po mojem, tudi na strani ponudnikov to vrstnih storitev, kot jih vi ponujete. Na konc koncev bo čisto vsem, ki dobi to rešitev, trenutno v Evropi že ponujajo cloud rešitve, ki niso v Sloveniji, Slovenija za računovodstvo, ki ponuja tudi v Sloveniji. Kar pomeni, da ni treba uporabljati slovenske rešitve, ampak je ponudba čisto iz nekega tujega vera, ki so se prilagodili pravzaprav našemu okolju. Jaz bi sam še eno stvar pomenil, kar povedal, kar je pomembno. Nismo tukaj slabi, ne, tako kot je bilo že rečeno. Če pogledamo po e-računih, pa po tem delu izmenjave, tudi na pobudo države, smo v vrhu, to se pravi, mi pa Skandinavci. Tudi, če pogledamo, Italijani se izmenjujejo skenirane dokumente, pa zdaj ugotavljajo, da so s tem naredili korak nazaj in da se niso prilagodili novim izzivom. Tako da, čeprav je bil napor relativno velik, vseh nas, mi smo skupaj, zbornica, UJP, DURS, računovodje, smo imeli več kot 200 tečajev v Sloveniji. Brez tega ne bi mogli biti toliko uspešni, kot smo bili, čeprav da še zmeri zelo naporni. Tako da, jaz mislim, da moramo na ta način delati naprej in našim uporabnikom skupaj ponuditi največ. Največ moramo pa graditi na zaupanje. Če nam navajo oni zaupanje, da bojo pravilne informacije, da bojo pravilne podatke, ne bomo pravzaprav prišli nikamor in trenutno je problem zaupanje. Trenutno se v elektronsko poslovanje kot tako, ali tudi digitalno, ali interno, ali zunanje, ne zaupa dovolj. In jaz mislim, da imamo velik izziv, tehnologija zraven, ampak zaupanje. In to je prepoznala tudi Evropska unija, ne vem, če poznate direktivo EIDAS, tam piše, da morajo biti vse storitve, ki temeljijo na zaupanju, certificirane. Kar pomeni, da bomo mogli končnim uporabnikom skupaj ponuditi neke vrste certificirane storitve, ki jim bojo zaupali. Na našem internet poiskali računovodja, bo to na Kitajskem in delo, pa skrivo podatke v kratu, razumete? On mora vedeti, od koga dobi informacije, od koga dobi program, od koga dobi svetovanje in kdo za tem stoji. Tako da jaz mislim, da smo mi tle zdaj na robu med tem novim paradigmo in med v principu interno digitalizacijo, ki je po mojem mnenju že dobro podprta. No, ampak glede na to, da prek vas gre kar nekaj potrjevanje računov, ne? Svojim strankam s pridom svetujemo in počnemo. Zdaj, kaj pa mi računovodski servisi, smo pa tudi si na računih. Ja, zdaj mogoče to, kar se tiče naše firme, ki ponuja elektronske izmenjave računov, mi imamo trenutno vključenih približno toliko firm v to elektronsko poslovanje z računi kot banke. To se pravi banke, pa Bizbox, partneri,
to nismo sami mi, ampak je programo tudi neko ERBO, ki pri tem sodelujemo, imamo vključenih približno 11.000, 12.000 firm, ki med sabo lahko izmenjajo račune. Hec je, da firme grejo predvsem zaradi velikih svojih partnerjev, ki zahtevajo račune ali pa po drugi strani pošiljajo ali pa države, ki je tak velik partner, so šli izredno v to. Nas je presenetek, ki prejšnji mesec smo delali na vizo, da zelo malo računovodi izmenjuje račune, kar pomeni oni za svoje poslovanje. Računovodski servisi zelo dobro obvladujejo račune elektronske svojih strank. Svojih pa ne. To se nas relativno dost presenetek, ker smo računa, če znaš to dela, če staviš račun stranke, ki ga boš itak na koncu ti pokvižil, deli elektronsko, ker pomeni delaš v svojo koristne. In se mi zdi, da ta preskok še ni. Ja ne, sam mi itak delamo po zakonu, ti zgodi zakonsko potrebno, to še ni zakonsko potrebno. Dobro, gospod Mohar, smo še v opirih, ni samo IT in tako dalje, ne? Je še kaj več. Bomo se premaknili na naslednji krok in sicer dejstvo je, kaj nas čaka. Ne? Ksenija, zdaj tu bom tebe malo povprašal, namreč digitalizacija je marsikaj, ne? So dejansko poslovni procesi, so na vlade, predvsem so ljudje. Ne? Ni samo žal IT, to bi bilo še najenostavnejše. Z ljudmi pa verjetno pa ni tako enostavno, ne? Ker v procesu digitalizacije verjetno se bomo morali tudi mi vsi miselno malo spremeniti. Ne? Ja, se strinjam. Mogoče predvsem zaradi tega, ker določene spremembe, določene novosti grejo zdaj res zelo, zelo hitro noter. Sej smo prilagodljivi, sej smo šli iz papirnatih virmanov na e-banko, pa na e-davke, pa zdaj e-vem, pa so to pač elektronsko poslovanje, bom rekla. Ampak verjamem pa, da to, kar se bo pa zdaj dogajalo, da bo zelo hitro prišlo in če se ne bomo zavedali te digitalizacije oziroma spremembe, bomo ostali tam, kjer bomo imeli še vedno zelo velik knjigovodi, ki znajo zelo dobro delati s podatki. Te podatke znajo zelo dobro vnašati in so zelo skrbni, zelo natančni. To res obvladajo. Vprašanje pa je, a znamo z teh podatkov narediti tiste informacije, ki jih potem bodo naše stranke, v bistvu tisti, ki nas plačujejo, dobili. In tudi tukaj mislim, da je že v prispevku je bilo pa ta prva stvar, ki bo za knjiženje, mislim, da počas skoraj nihče več ne bo pač plačval. Torej, moramo ponuditi nekaj drugega. To je dejstvo. Zdaj, definitivno se bodo vsa knjiženja, če smem temu tako reči, spremenila v neke informacije, v neko podatkovno bazo, v nekaj. Dokaj razanč smo govorili, ustvariti potrebo po prodaji informacij. Ne? To se pravi, definitivno v računovodju moral svojemu naročniku drugačno storitev prodati. Ne? Nekaj v tej smeri bo verjetno šlo. Ne? Se strinjam. Bistveno, verjetno se bo bistveno spremenila vloga računovodje. Mislim, da ste vi tisti prvi, ki lahko sami to spremenite. Jaz vidim sodobnega računovodja tako nekako v bodočnosti takega, ki upravlja s podatki. Podatki so seveda last naročnika. Vendar ta naročnik ima en kup podatkov, pa včasih ne ve, zakaj jih ima, pa kaj z njimi početi, pa kaj mu ti podatki kažejo, malo tudi za naprej, pa take stvari. Vi pa se s tem vsak dan ukvarjate, veste, vidite, razumete, poznate še druga področja, in vidim nekega sodobnega računovodja tudi v manjših servisih, torej v manjših družbah, pustimo pa velike, v tem, da v neke vrste, kako bi te imenoval, svetovalec, v tem primeru direktorje, lastnikov, komerkoli, ampak ne svetovalec tega klasičnega računovodskega
dela tudi, no, kaj je dobiček, tako je zelo, to so stvari, ki so več ali ampak predstavljajte si, sami dobro veste, kakšne lastnike imate. Eden je gradbenik, pa to ne ve, kaj je denar, pa ne ve, kaj je plačena realizacija, pa kaj je fakturirana, pa ne ve, kako je kredit, pa kaj je efektivna obrestna mera, da ima zakompliciran, vi to veste. Zakaj ne bi temu povedal, aha, gledaj, to imaš denar, je to tukaj, na kredite večke, tam je drugačna obrestna mera, so drugačni pogoji, dobro, taki stvari je celo vrsta, torej svetovati, naročniku vaših stvari, ne te stroge, pa ta stara računovodske zgodbe, ampak tudi nekaj drugega. Pa verjetno niso čisto vešči tudi na področju, kaj ste delovnega prava, ne, kaj treba nekoga zaposliti, pa imate ti ZDR, pa take zgodbe. Ne. Eden bo to mogo delati, če ne boste vi to naredili, pa verjetno šel nekoga, kaj se je kolega vprašal, pa tako naprej. Zakaj ne bi računovodje, ki imate ta znanja, jih nekako družil, pa rekel, poglej, jaz sem tvoj svetovalec in bom delal v tvoje dobro in bom poskušal poiskati rešitve, nujno, da bote sami znali, da mogoče se tudi vi z nekom ali pa zbornic ali komu drugom posvetovali. Tim primeru bi se dal pa to tako narediti, ali pa ta stvar je pa idealna, bolj tako, pa ne pa je do tisti posel, tam zadnje imaš taka tveganja, pa poglej, recimo, on dobavitelj je, ali pa v kupec je kritičen, že nekaj časa ne plačuje. Sej, ideja je pač o tem, ne, lastnik je lastnik, to je lastniška funkcija, en če direktor je upravljalec, vi ste pa računovodje. Torej, te funkcije so malo, bom rekel, vezane med sabo. In tisto, kar je prednost vas je, da te podatke, mislim, da ta znanja imate, mogoče jih je treba še nadgraditi, pa drugače komponirati, in jih lahko ponudite, pa jih treba ponuditi. Treba je do njega prijeti pa reči, pa je to bolje bi bilo pa takole zanaditi. In verjetno, če bote sprejeli prave odločitev, pa mu dali pravi nasvet, bo on tudi za to pripravljen nekaj plačati. Ne? Ker bom takoj videl, da je to boljše, kot da on sam, recimo, da gradbenik razmišlja, pa mene. On ve, kaj bo zgrada, koliko so, recimo, tolerance v gradbenište in podobne stvari. Ne ve pa, to še bom rekel, finančni zgodb. Ne? Podobno je z davki, ne? Vse veste, davki, ne bi zanimalo praktično samo kako davka plača. Vse to že zdaj delate, ne? Bomo rekel, davčna optimizacija, kako je podobnega. On praktično ne ve, kako bi delite, no, ne vsi, ne, ne ve, ljudje pa ne. Zakaj bi se on s tem ukvarjal? On se z biznesom ukvarjal. Vi pa se ukvarjate s tistom, da pa ne bi se ta sodobni računovodje ukvarjal s tistom, kar ima znanje, kar ima komparativno prednost. In tukaj jaz vidim zdaj ta razvoj, kjer lahko potegnemo nekaj iz tega. Ne. Dejstvo je to, če mi tega namo storili, bo rekel nekdo drug. Zato, ker informacije so danes zelo hitre in to je tisto, kar smo, čime smo začeli. Ja, zna se nam zgodi, da bo enostavno podjetje imeli nekje v oblaku svoje podatke, potem pa lahko nastopa do njih, kdo bo pač pogrešen in naj jih obdeluje. To se zna zgodi. Gospod Vohar, dejstvo je, da zdaj smo pa šli do tega srža, ne? Da spremenite treba poslovni proces. To je verjetno ključna zadeva. Vse ne bomo kar zginali z tega obličja, daleč od tega, ne? Mm-hmm. Ampak spremeniti poslovni proces, uvesti nove storitve, drugače se prilagoditi, ker verjetno to, da nas niti se pričakuje. Pa jaz se bom takoj navezal na mojega predhodnika, če se mogoče zdaj razume, da morajo samo računovodje spremeniti poslovni proces, bi zdaj malo zasukal iz stališča elektroindustrije, mi v tem trenutku rabimo proaktivne računovodje. Bom povedal zakaj. Pri nas postavljamo na noge storitev, ki se reče Digitalna akademija, ki naj bi v treh fazah pripeljala podjetje iz industrije, recimo elektroindustrija, ali pa zdaj smo se tudi povezali z lesensko industrijo, v tretji stopni do oblikovanja digitalne strategije, kako se bo to podjetje transformiralo. Digitalizacija finančnih in računovodskih operacij v nekem podjetju je tist prvi vstopni korak. In če računovodje sodelujejo pri postavljanju te strategije za podjetje skupaj z ostalimi strokovnjaki, ki bodo neko podjetje digitalno transformirali, potem so vsi nastavki za bodoča svetovanja v tej strategiji že zdaj zapisani. Ker ste od začetka zraven, gradite ta sistem, ki ga morajo itak vsa podjetja na noge zase individualno postaviti. Ni nekega
Office, Microsoft Office paketa, ki bi ga inštaliral in bi že bil digitaliziran. Čist pri vsakem podjetju so specifike, čist za vsako podjetje bo posebna strategija. In mi kot industrije se moramo začeti med sabo povezati. Mi vas rabimo. Koliko se je pripravljen stopiti v take zadeve, ki so v bistvu inovativne, vnaprej se še ne ve rezultata, ampak če pa skupaj skočimo zdaj na ta vlak, se lahko pravočasno skupaj naučimo, pa potem res skupaj ponudimo neko kvalitetno rešitev in oboji ob tem preoblikujemo svoj poslovni model. No, se tem bomo še tudi na koncu malo več besed povedali o sami tej akademiji. Sašo, kaj zdaj na zbornic? Vse nek so nam učile, tega več nimamo, zdaj ne vem, začnemo lahko propagirati. Znam, če bi bilo všeč tista ideja, zakaj vedno na račun napišemo, zračunavamo računovodske storitve ali pa mogoče so par stvari specificiramo. Zakaj ne bi zaračunali obdelavo podatkov, pa uporabo IT-ja, pa uporabo vseh teh stvari, ki jih moramo mi pri svojem delu uporabljati, pa potem še en kos nekega svetovanja smo ga nudili, pa mogoče bo na koncu stal še en prostorček za nje. Zdaj verjetno te podatke iz teorija zapljena, ne, aktivira, pa če se nam dali sistemstva, pa nekaj dalja, bo šlo po naprej. Zakaj še vedno pišemo, zaračunavamo in računovodske storitve? Vedno zaradi tega, ker smo računovodski servisi še edini, ki... Ne upravljamo je računov za izdaje naših strank. Ne vem, po eni strani smo računovodje zelo čudni, pišemo. Kakorkoli nam nekdo upelje kakšno novost, na katero se moramo navaditi, je vedno revolt. In je vedno skoraj obvezno, da to ne bo šlo. Ah, vse bo zamrlo, novi programi se bo zaustavili, nov zakon se veda, dva meseca preden bo začel veljati, ga bo anulirali. Ni res. Stvari se razvija naprej, mi se pa prilagodimo in delamo dalje. Ampak naša miselnost ostaja. Mi se bomo morali znotraj tele digitalizacije krepko spremeniti. Čeprav obstaja strah in pritisk na delovnih mestih, ne, definitivno digitalizacija bo udarila po zaposlovanju. Ampak je zanimivo, da pravijo, da na dve izgubljeni delovni mesti bo digitalizacija ustvarila pet novih. Mi imamo znotraj računovodskih servisov za vsemi temi podatki, ki jih imamo, za vsemi temi podatki, ki nam bo jih dali in zaupali, ker informacije so plaga ptica, to zbeži en, dva, tri, morali zelo pazljivo delati in jih pazljivo analizirati. Se pravi, nek knjigovodja, ki je zdaj knjigovodja, bo moral definitivno svoje znanje krepko upgradati, da bo postal nek analitik, ki bo potem to znal predstaviti oziroma na nek način tudi predložiti računovodji, ki pa bo zelo zanimivo prevzel vlogo tega, kar je že dr. Bergant pred davnimi leti napisal. Se pravi, informacije upravi in napovedovanje dogodkov. On je bil zelo strog do tega, kaj računovodja sme in kaj ne sme delati. In to, kar mi delamo, je to, kar mi načeloma ne bi smeli. Zdaj še. Ja, seveda, da bo to vse spet temeljilo na IT-u, ne. To so v bistvu, vse kar računovodje imamo ogromno bazo podatkov, ne. Bo rekel, virusna informacija, ne. In zdaj to je, da smo mi že direktno hodili in brez nasilja moramo, itak smo že vpeti v podjetja, tako da seveda najlažji in najhitrejši smo mi pri teh zadevah, da v bistvu to sebi vkrit obrnemo in seveda tle IT, ali se pravim čez neke dokumentarne sisteme, ali tle bo vredno tudi v prihodnosti IT vse razvijal. Ja, ogromno izzivo imamo po mojem, da pokrijemo vse potrebe, ki imate. Prva stvar, ki se po mojem niti ne zavedate o tem, da ste bili skrbniki tuk in tuk identitet. Tako mi je vi za vsako firmo, za katero delate, v principu skrbite za njihove podpisnike, za njihove identitete, uporabljate to vsakem dnevnem življenju, tako kot so certifikati, podpisi, pooblastila. In to je neka stvar, ki je nenad vsakog. In če boste si to zagotovili od stranke, če boste tle neke vrste varuh,
pravilnosti poslovanja, kakorkoli temu rečemo, boste s tem stvari mogli delati zelo, zelo skrbno. Morate računati, da en certifikat pomeni tudi, da lahko dostopate do osebnih podatkov, in to smo se prej pogovarjali, lahko pomeni, ne vem, izguba nek problem, ne? Tako da to je en del. Drugi del so podatki pa dokumenti. Na eni strani identitete, na drugi strani pa podatki in dokumenti. Če jih boste pravilno hranili, če jih boste na pravilni način lahko ponujali svojim strankam v uporabo, ali to na telefonu, kjerkoli, ali pa če boste iz tega delali neko dodatno storitev, kot je bilo prej omenjen, ker pomeni, da jim svetujete in namesto njih prevzamete določene odločitve, bo zelo, zelo korisno. Ena stvar pa to zaupanje, ki sem že ga prej začel, je dan današnji podprto ali pa zahtevano z nekimi parametri. Tega se mogoče še ne zavedamo. Shranjevanje na lokalen disk teh dokumentov je lahko nevarno pri problemu. Shranjevanje v oblak je lahko problem, ker ne veste, kam shranjujete. Lahko ti kdo najde, lahko to kdo odpre, pa je lahko to problem. In to lahko podre vse vaše zaupanje ali pa kvalitetno delo, ki ste ga imeli nazaj. Tako da trenutno se s tem vsi skupaj ukvarjamo, IKT industrija se ukvarja s tem, da bi skušali ponuditi take storitve, da so varovane, da vidite, kje so informacije, da strankam ponudite to zaupanje, tudi vi preko informacijskih rešitev. Tako da tle je glavna razlika, mogoče tudi, ker ste kdaj slišali za certificirano e-hrambo ali pa za neko rešitev v oblaku, kar tako. Največja razlika je v tem, da se vsaka transakcija v teh certificiranih hrambah shrani, da jo država nadzira, kar pomeni, da vsak mesec, vsako leto jih pregleduje in spremlja in na ta način dobite določen dodaten nivo zaupanja. Tako da meni se zdi, da smo s tem mogli izredno veliko pokvarjati, ker bomo mi skupaj prevzeli pravzaprav neko funkcijo od firme. Ne samo kot svetovalca, jaz mislim, da bo šlo korak naprej. Zato ne, da boš svetoval njemu, kaj ne naredi, ampak da boš nekaj iz tega to naredil. Tudi že zdaj vi to počnete, samo da bo zdaj pač to digitalno svet. Ja, ampak mi lahko upeljemo storitev, bom rekel, nekega certificiranega arhiva. Kako je s temi zakonskimi omejitvami? Ja, trenutno je to tako, da če pogledate, vsak od država dopušča, da vsak shranjuje dokumente in informacije na poljuben način. To se pravi, obeno razne državne uprave same, ni treba pravzaprav naprej predpisano imeti certificiranih arhivov ali shranjevanja podatkov. Kar je pa pomembno po tem, da ta dokument na sodišču ne velja. Tako je, mi morate z izvednicem dokazati, da je ta dokument res tako, kar je nastal, da ga je res podpisal tisti, ki ga je podpisal in da se vmesni spremen. Kako meni, če pa imate sisteme, ki zagotavljajo nespremenljivost, prepoznavanje podpisnika ali avtorja tega sistema in zato so te certificirani sistemi, v tem primeru pa na tem meri treba dokazati. Tako da glavna razlika je v tem, ali država priznavajte dokumente v davčnem ali pa nekem upravnem postopku ali ne avtomatsko. Ja, smo to kaj spremenilo v daljo lahko pred? Ne, v principu gremo še korak naprej. Prej sem že omenil ta IDAS direktiva, ne bo se več certificirati samo hram, ampak se bo certificiralo vse storitve, ki jih bo država prepoznavala kot tiste, ki morajo biti temelj zaupanja. Tako da, kjer je točno še ne vemo, zaenkrat so to sigurno certifikati pa hramba, ali bo je to mogoče tudi računovodske storitve v oblaku v prihodne, ne vemo. Jaz mislim, da bodo, ker so take, ki firme jih morajo zaupati. Počas gremo to, ker pomeni, v Sloveniji se bo to pelati do 18. Do takrat smo v prihodnem obdobju, tako da to bo jutro. Ampak dobro, bo zdaj še bolj eksaktno vprašal. Ampak bom jaz lahko zaračunal 2 mega podatka na disku s temi zasedov in koliko šta tok, pa vzdrževanje 2 certifikatov je tok, pa še en košček zaupanja zraven. Jaz mislim, da ja, samo moramo te ponudbe, jaz mislim, da moramo te ponudbe, te pakete, pravzaprav, pripravljajo skupaj izvajalce teh storitev pa računovodje. Jaz mislim, da vsak za sebe je nekaj isto. To se pravi vsa hranjenje dokumentov brez upravne vrednosti, brez veze. In jaz mislim, da samo, če bomo skupaj definirali to ponudbo, bomo uspešni. Molim, ja. Ja, to se pravi, da če sem jaz prav razumel, se nabor storitev v računovodstvu širi. Definitivno. A sve do tem govorimo že nonstop. Jaz bih rad zdaj napisal, pa še podražil. Ti bi rad nadel zdaj že en tekst katalog storitev, ki bomo upravljali, ne vem, čez 5 let. Ne pa vse v kinu. Ja, govorili smo tudi seveda o poklicih.
od, bom rekel, ne bom rekel sistemski analitik, to je bolj IT-ovsko, ampak nek upravljalec s podatki, upravljalec z bazami, neki finančni poslovni svetovalec, definitivno bo te poklici oziroma te zadeve, ki podjetja rabijo, poklic računovodja se bo spremenil v tem, da se bojo izvajale drugačne storitve. To je smisel vsega. Imaš mogoče kakšno idejo, Sašo, kaj zdaj, kako naprej, kje je zdaj, kaj se najboljš, aj možnost povezovanja manjših računovodskih servisov. Smo mi na tem nivoju danes, da v bistvu lahko vsak računovodski servis transformiramo na ta nivo, ki smo ga zdaj opredelili? Jaz mislim, da majhni računovodski servisi tu nimajo ravno nekih velikih možnosti, da bi lahko ponudili ravno vse storitve, ki jih bodo naše stranke zahtevale v prihodnosti. Skoraj zagotovo bo prišlo do nekega povezovanja v smislu recimo temu sharinga storitev, ker bo prišlo do specializacij na določenih področjih v določenih servisih. Se pravi, za eno stranko bomo iskali podatke in rešitve znotraj ene skupine majhnih servisov, ki bodo poslovno zadovoljni. Kaj bo konkretno zbornica v prihodnosti naredila, da bomo šli skozi ta proces digitalizacije mogoče malo lažje skozi? Omenili smo pač digitalno akademijo, mogoče kaj več o tem. Tako. Skupaj z zbornico bomo organizirali tole digitalno akademijo. Že v novembru je prvi sklop, kjer bomo na nek način poskušali prikazati, v kaj gremo. Dejstvo je, da jaz mislim, da bo ta digitalna akademija se razvijala tekom samega izobraževanja, ker se bojo na tak način kazale potem tudi potrebe na določenih segmentih, kaj je potrebno poudariti in kaj je že na nek način narejeno. Zbornica bo vsekakor, mislim, jasno, da spremljala razvoj tega okolja, v katerem delamo, in pritiske strani naših naročnikov. Tukaj absolutno pozivamo tudi vse naše člane, da nam na nek način dajo svoje ideje in dajo svoje razmisleke, da vemo, v kateri smeri vam lahko pomagamo v tem razvoju. Ja, ker se mi zdi, da bo to kar ena izmed stvari, kjer se bo zbornica aktivno v to vključila. Zdaj bi pa jaz sam še prosil naše tehnike, da mi lahko v bistvu izvedemo še tole našo kratko anketo. Ultradigitalno. Ultradigitalno, to smo ravno pri takšni temi, namreč to pot pa lahko prižijete svoje mobilne telefone in če se povežete se z odprtim Wi-Fi omrežjem, ki je Kongres, in seveda vtipkajte tale spletni naslov, kjer boste vnesel kodo in bomo lahko že sprot na tri vprašanja odgovorili, bomo tudi približno videli rezultate, sprav gre bolj za preizkus, bom rekel, neke sodobne tehnologije tudi na tem nivoju. Včeraj smo imeli eno zanimivo predavanje, Dejana Roliča, ne vem, vsi ga niste slišali škoda, namreč s to generacijo Y je res križ, ne, in prednji bo tebi zdaj na obrežje najdli. Oni bi že na sva tri vprašanje odgovorili. Kaj šele, kako jih bomo poknjižali in kako jih bomo sploh spremljali, ker so čist prehitri, ne, s temi svojimi, vse imajo na telefonu, vse imajo že... Oho, evo, najša generacija. Krče. Zdaj, tamle vidite človečke približno, koliko si je, bomo malo počekali, da se vas bo malo več nabrati, te bomo pa vam dal še drugo vprašanje, no. Digitalna akademija se ne bo tako, mogoče res, gospod Bohan, dve, tri, zdaj, dokler se tele še ukvarjamo s tem glasovanjem,
dve, tri besede res konkretno, mogoče o tej digitalni akademiji, ker bomo tu za nas bolj organizirali, kako bo to zdaj. Vem, da smo še zelo na začetku zbog tega, te akademije, ampak vse pa vse. Digitalna akademija je zasnovana na treh nivojih. Na prvem nivoju se slušateljem dal pogled v to, kako disruptivna je ta digitalna tehnologija. Kaj vse se skriva za to digitalno tehnologijo, kakšno moč ima na različnih področjih. Seveda bo to prilagojeno z tehnologijami, ki so dejansko takoj uporabne za področje računovodstva, ker je za vsako industrijo digitalna, druga tehnologija lahko bo v zadju. Ampak dejansko je primerov uporabe te tehnologije v svetu že na toliko različnih nivojih, da je prav, da se pokaže celovita slika, da se s tem dobi vtis, kako enostavno dostopna je ta tehnologija tudi vašim konkurentom in kaj vse se že zdaj da za to tehnologijo narediti. Na drugem nivoju se gre bolj v konkretne module, kjer se že nakazuje, kako se to tehnologijo da uporabljati v vaših konkretnih potrebah. Tretji nivo je pa, kot sem že prej povedal, personalizirana storitev za podjetje, kjer se skupaj s podjetjem piše digitalna strategija. V tej digitalni strategiji se gre pa preko celotne analize tveganj digitalnih tehnologij za to podjetje in potem na drugi strani priložnosti, ki jih ekipa strokovnjakov, zunanjih strokovnjakov in strokovnjakov, ki imajo izkušnje na področju IKT tehnologije, vidijo na vašem področju. Izhajamo namreč iz dejstva, da če boste vi kot domenski eksperti sami razvijali IKT znanja, zato da boste razvili tudi potem sposobnost za uporabo to IKT, teh IKT tehnologij, bo trajalo to predolgo časa, bo šel val digitalizacije že mimo. Naše mnenje je, da to lahko samo dobro naredimo skupaj v partnerstvu z kvalitetnimi IKT strokovnjaki. In na tretjem nivoju bo prišlo točno do tega svoja. Super. Ja, jaz bi mogoče, zdaj ravno ko odgovarjate na tale vprašanje, ne. Tale anketa je najboljši teaser za to, kaj bo digitalizacija naredila z našim poslovanjem. 93 odgovorov je premetavalo ta dva vara gor in dol. Mi se moramo zavedati, da bodo informacije pritekale v naše ERPE na tak način, kot so pritekali vaši odgovori v tej anketi. Naredite bilanco za tako dinamičnimi podatki. Probajte. Ha? Veš kaj, imaš 180, ne, 95, ne, 40 tisoč dobička. Ne gre, ne? Ampak, če boste uporabljali tehnologijo in če bo ta tehnologija na nek način nam omogočala, kar nam bo seveda predvidevanje, in bomo mi znali pravilno analizirati že došle podatke. Potem pa bomo pa točno vedeli, katero smo se moramo upadniti. No in ko ravno govorimo o primerih dobre prakse, mogoče, da se na koncu tudi tega dotaknemo. Igor, eno vprašanje bi imel, no. Zakaj v bistvu še vedno poštar nos pošto po domovi? Vse to verjetno, da bi se pa res že izdal in dalje. Da nekje z nekega predala pobereš, pa ne samo svojo pošto, ne nazadnje tudi tisto, s katero si poblaščen. Prva stvar je treba pošto vprašati, kako so digitalizirali. Ker še zmeri vam bo si nesat listke, pa pravzaprav brez listka, pa brez osebne kombinacije, sploh nima podihali. Jamre, ne? Ne delajo, ampak jam. Kaj pomeni, da se pošta se več ukvarja z drugimi stvarmi, ne s tem, po drugi strani pa pošta zmeri pravzaprav en kontakt, ne osebni kontakt, že končno upravlja. Moramo razumeti, da tudi digitalizacija se zmeri začne pri prepoznavanju osnovnega uporabnika. Ker pomeni, če mi ne poznamo svoje stranke, je ne moramo prepoznati, je ne moramo vključiti v svoj proces. Tako da, en del je to, da tret del, ki je pa zelo pomemben, je pa to, da bomo vse gledati drugega. Za nadece, ali pa za gavne, ali pa za zavitke v tone, tako da mi to pijem vse drago. Tako da jaz mislim, da poštarje kot tanske ne bomo zgubili, kot je nekaj vrste socialni kontakt z svetom, ne? Tako da jaz mislim, da pošta ostaja, samo v drugačni vlogi. Pošta, ne, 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 ne,
Dr. Roder, inštitut bo sledil vsem tem bodočim spremembam? Ja, pri nas se tudi spremembe dogajajo na področju nekaj revidiranja. No, zakon revidiranje je malo do konca leta ven, kjer bomo del pristojnosti izgubil. Ampak revizijske družbe se tudi temu prilagajajo in je ta ocena, to, kar je bilo prej povedano, ne? Da imele male revizijske družbe ogromne probleme, se nekatere že pogovarjajo o združevanju in jaz mislim, da je to pot, da če bomo hoteli preživeti mi kot revizori, pa to točno odski servisi, tako one man band, to no go. No, nam rekel no go, ampak veliko lažje bo šlo, veliko bolj bodo uspešni tisti, ki se bodo združevali. Ne? Problem je tukaj, jaz temu rečem, problem v slovenskih, ne, v naši miselnosti pa močemo kooperativno delovati. Če pa ne bomo mi, a ne, se pa jaz bojim, da bo namesto nas to naredil nekdo drug. Ne. Tako da mi vsekako te stvari spremljamo, mi spremljamo tudi recimo brusteno zadevo, ki sicer ne spada sem, ne, ampak je podobna, kar je bilo že prej rečeno, za velike uporabnike, recimo banke, zavarovalnice pa take, je zelo deleč ten XBRL, Extensive Business Reporting Framework. To je ena zgodba, ki na prvi pogled poslušal kratko predstav. Zelo čudno, ne? To ni več bilanc, pa tako naprej, ampak so v bistvu samo eni metriki podatki in potem bo vsakdo lahko vsakdo, banke so vedeli ostali, te podatke v reku gor, kakor mu bo pasal in bo pač jih obdelal na vse možne in nemožne račine, govori se celo tudi dimenzionalne zadeve. Ampak to so stvari, ki bodo se verjetno zgodile, mi pospremljamo, kaj se dogaja. Mene je kar malo spremljeno. Nisem ipsilon generacija, tako čase, malo me strah na teh stvari. Seveda. Prej sem rekel, kjer ostaja, po drugi strani se nam pa letos do konca leta, pa na začetku naslednjega leta obvezajo več sprememb. Eno je recimo elektronsko določenje države, kar pomeni, da nam vsi dokumenti naš čakajo, sistem je narejen, čaka se samo pravzaprav uvedba, tako da boste lahko samo prek elektronskih nabiralnikov prejemali pravzaprav te dokumente. Ne prek maila, ne prek pošte, ampak izključno preko elektronskih nabiralnikov. To se pravi, to je ena stvar, ki nas čaka. Katere dokumente vam dobeva? Vse, kar jih država izdaja. Kar pomeni, vse vročanje, kjer bo država pravzaprav pošiljena vrh, bojo pravzaprav dobili v elektronski obliki, vsak se bo mogel prijaviti na provajderja ali direktno državo, se dati pooblastila, ker bo po mojem specifičen tudi primer, da bomo mogli razdeliti, vi boste mogli pridobiti pooblastila od svojih uporabnikov in potem boste po mojem mnenju v veliki meri te dokumente prevzemali tudi vi. Druga stvar, ki jo zdaj počnemo skupaj tudi v gospodarski zbornici, je, da pripravljamo register elektronskega poslovanja, kar pomeni, da bodo zavezujoče podatke, da boste videli, kje je firma poslala elektronsko in kje je papirno, in boste vi lahko svetovali svojim uporabnikom, s kom lahko delajo papirno, s kom lahko delajo elektronsko, in boste malo več informacij imeli, da ne bo pravzaprav te informacije skrite nekje po ERP-ih ali pa po ponudnikih storitev in tako naprej. Tako da tle se odpira pravzaprav en širok nabor storitev, ki jih bomo po mojem zbornica in poskušali ponuditi gospodarstvo zbornice Slovenije vsem dom, ne, preko združenih zbornic, in jaz upam, da bomo pravzaprav en korak naprej predostavili na elektronskem poslovanju zbornice. Malo, bo pa ta zadeva varna, pred hekerji in pred temi. Kjera zadeva? Vse to elektronsko, nasplošno te izmenjave. To je, da v principu te stvari so razdeljene na dva dela. En del je pravzaprav tukaj varna storitev, preko katere delujete. Kar pomeni, tle moj ponudnik storitve zagotoviti varnost teh poti, storitev in vsega tega. Drug del je pa tako, da so v teh storitvah notri podpisani šifrirani dokumenti. Kar pomeni, cilj je, da je dvojna varnost. To se pravi prvič, da so sami dokumenti zaščiteni, drugič pa, da je sama storitev zaščitena. Ker pomeni, to ni tako, kaj je trgovina ali pa ne vem tam, da se banka, ker če pridaš čez prvo stvar, prideš tudi čez drugo. Tako da nasplošno te stvari niso tako ogrožene ali pa na ta način pravzaprav nevarne. Govorim o elektronski izmenjavi dokumentov, o vročanju ali pa te izmenjavi informacij, kolikor so mogoče neke druge storitve. Tako da zaenkrat tega velzga, kaj se temu reče, nevarnosti, še ne čutimo na tem področju, mogoče pa bojo tudi nekaj, nekoč v prihodnje. So pa te storitve najbolje nadzorovane. Lahko sam, vse že grem, kaj izvolite. Pardon, Tatjana Zadravec.
na e-davkih oziroma na spletni strani od tega IT firme smo zasledili, da so e-davki zelo lahki za, bom rekla, za hekerje, za vdore tega, za preslikati spletno stran in smo mi lahko na tej napačni spletni strani, ki to oddajamo. No? To mene zanima. Država ima trenutno za vsako storitev svojo spletno stran, storitve niso certificirane vse, to se pravi niso in nimajo certifikata za to, da bi bili zaupanje vredni avtomatsko in zaenkrat to je problem. Tako da cilj je, da se naredi registar, kjer točno vidite, kjer je stran tista originalna in kjer je tista, ki je pravzaprav ufejkana, kako ne znam, drugače rečem. Tako da zaenkrat morate vi paziti. Zaenkrat, kjer nimate, nimate te nekaj. Se strinjam. Ja, prav. Ja, vse zdaj je tako, kot vidim. Ne, vse to verjetno ni bilo mišljeno, kot da jo moramo mi prevzeti. Mislim, v dani situaciji smo mi tisti, ja, država bo odgovornost vedno preložila na tistega dadnega izvajalca. Oziroma, v verigi se odgovornost prenaša, ne? Ja, smo mi krivi na to, tako da bi prosila, no, predlog, da certificira svoje portale. Jaz bi mogoče to dodal samo še nekaj, ne? Glede na to, da je bilo zdaj povedano, kaj se bo vse elektronsko prenašalo in z vsemi temi šifriranji in zaščito podatkov. Ne? Zadnje ste vi omenili obremenitev Telekoma, ki je neprimerno višja, kot je recimo v ostalih evropskih državah. Pa bo do naša omrežja še zmogla to? V tem trenutku naše omrežje ne zmorejo niti zagotavljati niti industrijskega interneta, ki bi ga hodila imeti industrija, predelovalna industrija. Jaz računam, da se bo nadgrajevalo omrežje hitreje, kot je potem trenutku planirano. Upam, da bodo vsi prepoznali potencial v tem. Ne vidim pa v tem trenutku konkretnih investitorjev. Upam, da bodo končno spustili kakšen močen tuj Telekom še ponovno na našem področju. Lahko boveš, ja. Jaz mislim, da se moramo predvsem zavedati, da imamo dva problema. En problem je, da v določenih področjih Slovenije sploh nimamo dostopa do interneta ali pa primera do interneta in da moramo zagotoviti vsem enake pogoje za dostop do tega. Ker pomembno nas bi mogla država vlagati ne v to, da zgradimo boljšo mrežo zato, da imamo dva mreže v nekem okolju, ampak zato, da imamo v principu na vsakem področju približno enake pogoje za dostop. Ker pomembno, da imamo vsi enake cene, ne glede na to, kje sine, zato, da imamo lahko na Pohorju ambulanto, ne pa mora biti spodaj zato, ker tam ne more kartice evidentirati. Ne. In se mi zdi, da če hočemo imeti digitalno družbo z digitalnimi storitvami države, moramo zgraditi povsod dostop do interneta. In zdaj moramo, mi se približno kregamo ene tri leta za to, kakšen bo tih, ne, mi jaz gre dva investicijske cikla mi, namesto da bi skupaj stopili, pa skupaj imeti optimalno rešitev. Tako da tukaj imamo problem, da na majhnem teritoriju malo ljudi veliko ve, pa na koncu konca se ne moramo zmeniti. Različna ministrstva, različne združenja, različne stvari. Tako da denar je dost, ne, samo vpliv mora biti večji. Tako da moj predlog je, kdorkoli ima kakršenkoli besedo, je treba to spodbujati, ne? In pa predvsem spodbujati to enakost, ne? Ker pomeni, po mojem bi mogel država zagotoviti nekaj vrste enakost. Zdaj, kdo, ki živi nekje drugje, da nima večjih stroškov za to, kar ima daljši kabel do doma, ampak da ima pravzaprav enake pogoje pri komercialnih ponudnikih. Jaz to prav povzamem vse skupaj, ne? Očitno treba še predvsej na neki zakonski podlagi narediti, da bomo sploh lahko sešli nek certificiran arhiv. Dejstvo je, da bomo mogli izboljšati vse te internetne poti. Dejstvo je, da očitno tale pošta še ne bo tako hiter. Če bilo ta storitev se ne zdi fenomenalna, ne vem, zakaj se te dokumenti prenašajo sem, pa kaj, no sej, ko bomo vsi na e-računih, bo to šlo malce hitreje. Skratka, ocenjujem, tam dve do tri leta imamo še časa, ali se ne strinjamo v tej smeri. Mogoče bi za konc neko tako izkopnico po vsakega od sodelujočih, no, koliko resnično
imamo še na voljo. No, evo, vsako pa ti začne. Ja, glede na razvoj, ki smo ga doživeli v zadnjih treh letih, ali pa recimo v zadnjih petih letih, in če to nekako predstavimo v prihodnost, mislim, da se naša številka oziroma naš koledar bo končal tam nekje okoli sredi 2018. Da bo veliki pok. Pa, jaz mislim, da ne govorimo o velikem poku. Jaz mislim, da je ta digitalna transformacija je v bistvu, če jo pogledamo, ena čisto navadna evolucija. Evolucija, ki se pač ne dogaja v naravi, ampak se dogaja v enem drugem zaključenem krogu. Dejstvo je, da se pač moramo premakniti naprej. Pa če dam eno prispodobo. Tri dni že opozorujem eno ubogo sivo čapljo, ki tam na točno določenem istem mestu v sredini kluva in lovi, verjetno ima kak zarod mladih ribic. Ona je na istem mestu in kluva tiste ribe. In sors njenega prehranjevanja se z vsakim kluvanjem zmanjšuje. Enkrat bo ostala brez zadnje ribice na istem mestu. Ne, mi moramo vedeti več kot veta čaplja, kar upam, da vemo. Ne? In se bomo predstavili, ko bomo klunili eno ribico za 2 metra naprej, na boljše mesto, na boljše okolje, z boljšim orodjem in z boljšim sorcem. Gospod Bogar, po vašem mišljenju, koliko časa smo še na... Pa rečem temu, da bom rekel varni strani, ampak na neki bolj solni dobro. No? Jaz bom izhajal iz najnovejših podatkov, to so pa rezultati te ankete, ki je pokazala, da ima 70% ljudi tukaj v tej hali zdaj idejo, kaj bi lahko naredila z digitalno tehnologijo za stranke. Zame, ker se pač imam, da sem že del digitalizacije, to pomeni, tukaj so zdaj neke ideje, dajmo jim prostor pa omogoče, da se razvijajo v biznis. Če tega ne bomo naredili zdaj, bo 70% teh idej izgubljenih. Tako da začeti moramo zdaj. Ideje so že tukaj. Zdaj moramo samo še delati. Ja, čisto in tako. Ksenija, kako nam bo šlo prihodnje? Tudi jaz se strinjam, da moramo zdaj začeti delati, zato ker tudi mi rabimo čas, da malo, bom rekla, premeljamo vse te stvari. Okolje se spreminja. Vprašanje je samo to, a gremo mi v korak s tem, ali bomo pač ostali tam, kjer smo. Tega spreminjanja ne moramo ostati. To je dejstvo, ja. Igor, zdaj tvoj pogled na prihodnost, predvsem rečemo računovodskih servisov. Če dalje več moramo verjetno uporabljati, če že ne druga, saj je račune, no? Ne, jaz mislim, da moramo vsi skupaj takoj začeti, kar pomeni, da ne smete odločitve, da začnete tako delati. Kar pomeni, vzamete si čas, da potem v praksi probate eno varianto, drugo varianto, tretjo varianto. Ne reči, da bom začel čez pol leta. Kar pomeni, začnite uporabljati elektronske dokumente, začnite uporabljati vse funkcije, ki jih imate že na svojih sistemih, te več ali imate veliko, ker če boste odložili začetek, bo prepozno. In boste podložili, boste znanje, ki ga dobite skozi prakse. Tako da ta trenutek, ki treba začeti, čas za to, da bomo pa kvalitetno ponudili nove storitve, pa še imamo. To se pravi, ta del še je. Ampak če ne boste daj začeli tega uporabljati, se ne boste naučili, ne boste dobili nove ideje, ne boste vedeli, kaj bo naslednji korak, in v mesec bo stvar spremenila in boste spet na začetku. Tako da nujno takoj začeti. To je pravzaprav moj nasvet. Doktor Rodar, zdaj, moj kolega Koren bi rekel, jaz sem čest tako videl ven, no. Ampak, kaj bi pa videti do daljše? Pa sej nekaj gledati, vse smo v tem noto, ne. Jaz smo na gazeta, ki je računalničar. Nimate tudi otroke, ki se s tem ukvarjajo, pa skos na tablicah, pa na tem. Dajte njih vprašati. Zato, ker če ne bodo oni na mesto vasa, pa ne mesto mene to delo. Ker dejstvo, ta zgodba tako hitro gre in to pa se je par en leti predstavljal tablica, pa recimo GSM in pa ta tako zgodba. Tu smo noter, ne. In jaz mislim, da bomo lahko to naredili tisto, kar je pa treba po glasu premeniti, ne. Torej, ta ne bo šlo mnogo čas, ne.
malo starejši smo že, teže spreminjamo miselnost in tako naprej. Ampak se da, moramo biti pozitivni, moramo praktično zagrabati v to, pa lejte, ko smo že vse skozi. Pa da ne še te digitalizacije, pač vode pa je odpor. Ne? A se da, tehnika, lahko vidimo mogoče rezultate naših anket, kako smo se kaj odzvali že pri tem glasovanju. Se mi zdi, da se je kar precej prisotnih preklopali prek telefonov na te zadeve, na? In da je bilo kar nekaj glasovanja. To se bilo očitno znamo. No? Aha, prvo vprašanje je bilo, ne vidite kdele, a lahko še enkrat dvam damo nazaj na prvo vprašanje. Aha, ali smo se znali, še ne, to je drugo, prvo. Ali načrtujemo, ne? No, kje smo junaki teh 3%, ne? No, to je zelo, zelo pohvalno, da gremo v to smer. Drugo vprašanje je bilo... A, bravo, tako je. Ali smo seznanjeni z zakonskimi okviri za brezpapirno poslovanje, no tukaj je dejansko, je že Igor je odgovor, nisem v celoti razumel, no, tudi ni čudno, da ne vemo čisto točno, ali smo ali nismo seznanjeni, tukaj bo po moje res treba ja, poločiti. Bo zbornica stopla in pošla v izobraževanje. To bo zbornica morala malo bolj nam pojasniti, kaj se sploh dogaja na tem področju. In pa tretje vprašanje, ali imate ideje? No, ta je zanimiva. Če se jih je 102 odgovorili, pa 2, to je res teh 70 idej. Ne? Mogoče čisto en apel, ko boste, in to lahko že ob koncu te druge mize naredite, odzvadimo ten anketni vprašanje, dajte to idejo zapisati na konc pod razmo. Ne? Da jo bomo razvili. Kaj je tista zadeva? Zbornica bo z veseljem objavila vse te dobre ideje. Ker ideje rabijo neki inkubator, da se razvijajo. Tako, ne. Tudi moram reči, da smo na naši zbornici ponosni, da smo en del te digitalizacije praktično že uvajamo in to je dejansko ta standard finančnih razkritij poslovanja za banke. To je čisti primer dobre prakse, kako bodo pač vse računovodske servise digitalizirali z bankami in bo to praktično šlo online. Zato smo res veseli, da je tudi ministrstvo za gospodarstvo ta projekt hudo podprl. Upam, da ne samo z besedami, da bo še čem drugim. Tako da bomo dejansko lahko to sprevedeli. Mogoče za konec tri besede sem si jaz zabeležil in sicer, ki so se danes največkrat, bom rekel, omenjali na tej okrogli mizi. To je povezovanje, to je zaupanje in to je varnost podatkov. Jaz mislim, da te tri stvari bodo definitivno krojile, bom rekel, bodočnost tega našega poslovanja in jaz upam, da se vsi zavedamo predvsem povezovanja in pa zaupanja, da so to tiste stvari, ki se moramo mi med sabo povezovati in pa krepiti zaupanje do naših naročnikov, da bomo dejansko še bolj poglobili tam, kjer smo itak že vpeti v njihovo poslovanje. Dragi kolegi in kolegica, jaz se vam vsem prav lepo zahvaljujem za tale klepet, seveda tudi vsem ven, ki ste glasovali. Tako smo se potrudili, da bomo imeli še kaj od današnjega popoldneva. Začer se pa seveda vidimo naprej po normalnih protokolih. Hvala lepa vsem.